Nominiranec za podjetnika leta 2009 je Uroš Merc iz podjetja Bisol. Izraba sončne energije velja za posel prihodnosti. In tu imamo Slovenci podjetje, ki že zdaj sodi v svetovni vrh. Podjetje Bisol razvija in izdeluje ene najboljših fotonapetostnih modulov za sončne elektrarne na svetovnem trgu. Direktor in večinski lastnik podjetja, dr. Uroš Merc, je sprva kot raziskovalec na univerzi raziskoval polprevodniške strukture. Po prihodu v Bisol pa je svoje visokotehnološko znanje preizkusil v praksi. Bisolu se je s svojimi izdelki uspelo v samo 3 letih uvrstiti v najvišji kakovostni in cenovni razred. Podjetje s skoraj 130 zaposlenimi bo imelo letos več kot 30 milijonov evrov prihodkov. A največja rast šele prihaja. Do leta 2011 načrtujejo ustvariti 200 milijonov evrov prihodka od prodaje. Mladi podjetnik ima za prihodnja leta visoko zastavljene cilje. Da bi jih dosegli, vlagajo v nove proizvodnje in prodajne kapacitete. Odprli so svoje podjetje v Belgiji, ki je njihov najpomembnejši trg, podjetje odpirajo tudi v Italiji. S 5 največjim energetskim podjetjem v Evropski uniji se dogovarjajo za velike posle na Češkem. Prav zdaj tudi certificirajo izdelke za ameriški trg, kjer nameravajo leta 2011 postaviti lastno proizvodno enoto. Za Merca leži skrivnost uspeha v nenehnem razvoju in tehnični dovršenosti. V podjetju je ustanovil raziskovalno skupino in kot partner uspešno sodeluje pri mnogih raziskovalnih projektih, med drugim tudi v sklopu 7. okvirnega programa. Po mnenju podjetnika jim sodelovanje v takšnih mednarodnih projektih zagotavlja dolgoročno konkurenčno prednost. Fotovoltaika je izjemno perspektivna energetska dejavnost, ki bo že preko leta 2020 postala konkurenčna konvencionalnim energetskim virom na več kot 90% evropskega trga. V Bisolu se dejavnosti lotevamo z dolgoročno vizijo, ki je naložbeno naravnana in nas postavlja na mesto priznanega proizvajalca visokotehnoloških proizvodov z visoko kakovostjo znano širom po svetu.